V bistvu sem kar zadovoljen s samim veslanjem. Sicer želja je bila zmagati B-finale. Prav, če zmagaš B-finale, si zelo blizu A-finala. Tako pa bo treba še mečkam se potruditi, ampak mislim, da tudi ni daleč. Ampak glede na pogoje, da teli v takih pogojih jaz ne blestim, sem kar v bistvu zadovoljen. Ja, to velikrat mi reče, se sedijo vodaš pa valovi, ampak lahko povem iz izkušenj, da valovi tukaj, da ki nastanejo metra in valovi na reki, to so kot dan in noč. Ja, tale tekma na 5000 tu je neka testna, tako da bo s pontoni, kar pomeni, da vmes dvakrat moramo ven iz čovna in teč. To seveda tako meni kot 95% ostalih tekmovalcev ni lih pisal na kožo. Ampak tako se je vodstvo odločil, mi moramo to prej, ki sprejmamo, prej bomo dobri. Tako da v bistvu želja je čim višji, zato tudi grem na tekmo, ampak vse bo pa verjetno na pontonih se odločil.